Jaz sem Anton Kosmač. Zdaj lahko povem, da bil sem zelo dober tekač včas. Nastopil sem tudi na olimpijskih igrah leta 2016. Po tem nastopu sem se odločil, da se bom posvetil mizarstvu, kar sem počel tudi že prej. Delam sem z masivnega lesa, to je med moja posebnost. Pa tako držim se enih načela, ne vem, da je čim manj odpada. Probam delati zelo kvalitetne izdelke, uporabljati stare vezne elemente, kot so jih uporabljali stari majstri. Ene par mesecev nazaj sem za eno akademsko slikarko naredil dve mizi. Bila je ena jedilna miza, no, potem je pa bila še pisalna zraven, zelo podobne konstrukcije. Zdaj za ta pisalna miza sem se odločil, da jo bom dal na tečaj Big C. In pol dobil nazaj, da sem dobil nagrada, da je, no, mislim, je to za mene to veliko pomembno, da je na potrditu še, da delam dobro. Najdete me na spletni strani, kjer so vsi moji podatki.